Dobrodošli na CD-Vita Olimpija TV in dobrodošel Aleksej Nikolič, novinec med zmaji. Povej mi, kako se počutiš? Počutam se odlično. Zdaj sem od lihkar v delu testiranja, preglede. Fanti so super, te, ki sem zdaj uspel že videti štab. Super, tako da se mi zdi, da imamo tako eno lepo atmosfero za dobro delo. Zdaj, letošnje poletje je bilo zate kar naporno in pa tudi zanimivo. Tvoja družina je dobila okrepitev, čestitke ob tej priložnosti in se veš, kaj te moram vprašati, kako je biti oče? Tako bom rekel, zelo zanimivo, interesantno, po drugi strani pa malo naporno, moram priznati, ker pač spimo v kosih, od enkrat vse, tako da sem rabil tako malo časa, da se navadim na vse skupaj, ampak ne glede na vse to, človek hitro pozabi na te neke, bom rekel, sladke muke in mi je res to nekaj najlepšega, no, kar se mi je zgodilo. Kako pa je poletje izgledalo po zaključku reprezentančne akcije? Pa jaz sem v bistvu tako se pridružil družini v Beogradu najprej. Tam smo malo se zadržali, da smo uredili neke papirje, kar se tiče hčerke naše in neke ostale stvari. In hitro potem smo pošli v Črnogoro na morje in tam smo pol v bistvu bili 2 tedna skoraj. In počival sem, malo sem še treniral, se pripravljal in evo, zdaj bi rekli ovo na novo. Zdaj si tukaj z nami. V nov stari ritem tukaj z vami, tako ja. Zdaj, z nekaterimi fanti, ki so zdaj tvoji novi soigralci, si v preteklosti že delil garderobo. Si mogoče med poletjem govoril kaj z njimi? Imate kakšne dogovore? Pa, govoril sem z Gigijem, z Blažotem, z Borutom itak. Tako da, dosti smo se pogovarjali, zdaj nekih dogovorov ni, sam da se imamo fajn. To je prvo tako, ni pravilo, ampak načeloma se itak že toliko poznamo, da to ne bo nek problem. Smo pa se tako dosti pogovarjali in tako res zelo pozitivne neke stvari sem slišal, tako da se veselim sezone, no, ki prihaja, mislim, da bo izredno zanimivo. No, ko smo ravno pri sezoni, pred pripravljalno obdobje se je začelo. Kaj pa pričakuješ od same sezone? Pa, iskreno povedano, ekipa je relativno nova, no. Predvsem, kar je pomembno, da se zdaj čim bolj ujamamo v tem pripravljalnem delu, da se čim boljše uigramo in da gradimo, kar je najpomembnejše, pač kemijo v naši ekipi. In sproti s tem si zastavljajo nam neke cilje, no. Kaj lahko dosežemo, sigurno bomo imeli neka pričakovanja, ampak bolj je pomembno, da ne razmišljamo preveč naprej, oziroma da smo čim bolj na tleh, čim bolj fokusirani na ta trenutek in sproti videti, kako bo vse skupaj se odvijalo. Verjamem pa, kakor sem dobil neke informacije oziroma informacije od igralcev, da so vsi karakterno zelo pozitivni in ko imaš tako podlago, se lahko nadejaš nečesa dobrega. Vrača se v Eurocup in pa v Ligo ABA. Kakšni so občutki ob tej vrnitvi? Pa Eurocup, spremljam ga že skozi, tako ka ostala tekmovanja. Zdaj neke občutki, ne vem, posebni, ne bi jih rekel, da so, ampak se mi zdi, da bosta oba tekmovanja zelo zahtevna, zelo zanimiva. Mislim, da tudi ABA liga bo močnejša, kot je lani. Lani je bila, kar je težko zavarjeti, skoraj bi rekel, ampak v skladu s tem se bo mogel dobro pripraviti, kar sem pač prej govoril, da se moramo čim bolj in čim prej pač povezati, da nam bo kasneje tudi lažje. Kaj pa zdaj se dotakneva še naših navijačev? Imaš kakšno posebno sporočilo za njih? Posebno. Vsi, kakor sem že rekel, tisti prvi intervju, ki sem ga imel, da ljubljanska publika oziroma naši navijači vemo, da poznajo zelo dobro košarko, vejo, zakaj se gre.
in sigurno jih pozivam, da nas pride podpirati v čim večjem številu. Ko je dobro, predvsem pa tudi, ko mogoče stvari ne bojo funkcionirale na najboljši način, takrat je v bistvu podpora najbolj pomembna, da jo imamo. Mi pa vsekakor bomo probali njim to vrniti z odliko, na ta prav način, kar verjamem, da se bo zgodilo prav na vsaki tekmi. Najlepša hvala in pa dobrodošel v Zmajevem gnezdu. Hvala lepa.